Lepo pozdravljeni. Linhartovo srečanje je festival ljubiteljskih gledališč pri nas. Najprej so območna, nato regijska in v jeseni še državno srečanje. Letos bo že 52. po vrsti. Zadnji vikend v maju je v Kulturnem domu Medvode in v Kulturnem domu Pirniče potekalo regijsko Linhartovo srečanje gledaliških skupin osrednje Slovenije, kamor sodi tudi naša občina. Strokovni selektor Gašpar Jarni je izmed 28 predstav, videnih na območnih srečanjih, izbral 4 najboljše v osrednji Sloveniji. Med njimi tudi vihar medvoškega Fofitaja. Za igro v viharju so priznanje za igralski presežek prejeli kar 3 igralci. Katja Kutnjak, Jure Galičič in Andraž Hafner. Niso bili prvič opaženi. Vse 4 predstave si je ogledala Nataša Kunavar. Spoštovani ljubitelji gledališča, gledališki ustvarjalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli na 52. Linhartovem srečanju gledaliških skupin osrednje Slovenije. Regijsko srečanje se je pričelo v Medvodah s komedijo Toneta Partliča Čaj za dve v izvedbi Kut Venceslav Taufer iz Dol pri Litiji. Je meni pred 5. letem umrl Franček. Mi že na pogrebi rekel Gornikov Štep. K se ne boš več jokala, bom pa jaz prišel k tebi. Sej mi je bilo strašen, kdo ki je umrl. Ampak se vsaj ni več matro. Pa tudi nisem imela več ne vem kuk od njega. Mislim, za tist. Pa tudi tist, kar me je v mladih letih tuk. Matral, tišal, srbel. Srbelo? Ja, no tako se pač reče, če spotrebna. Pa potrebna, pa ne morete uporabljati takih besed, no. Ja, no kako ste pa vi rekli, če bi se rad kukali? No, kako ste rekli? V Pirničah je sledila parodija na mehiške telenovele Andreja Rozmana Roze, Ana Migrena v izvedbi kulturnega društva Janez Jalen iz Notranjih Goric. Milijon po milijon, zato ne bom gledal, ko ga imenam. Tako se bo važil s tistim, za kar sem se jaz smatil. Zato, če ne bo fant. Je pa sej boste imeli še enega, no. Oba sta zdrava in mlada, zakaj ne? Ja, ampak ta prvorojenc. Sicer pa mislim, da je čist zadost. Naj malo drugiče, če jo jaz hočem enega in to fanta. Ja, na to se pa na vašo žalost ne da nič več vplivati, dragi moj gospod. Vse se da, draga moja, vse se da. No ja. Lahko imate gor škurne. Poznamo te metode. Škurne gor itak, ker guma je za roke, a ne? Sicer pa obstajo neke znamenite moške kapljice, ker sem jih imel tako jaz, kot ona tiste svoje. Električne ali neki tacka. Električne, Ralfi reče se električne kapljice. Pa na bizona sem mislil. Ja, pa na bizona mislil. Na bizona sem mislil. Ja. Dan kasneje smo si v Pirničah ugledali Roka Baret Dejana Spasiča, navajeni na šok v izvedbi Šoder teatra in Srečne mladine iz Kut Šentvid nad Ljubljano. Jaz pa občasno, v bistvu sem pa kaj, kdaj pa kdaj, jaz cuzam. Ampak nisem kurba. Vlečem za denar, kar obljubam, to tudi naredim. Imam spodobno urno postavko, za človeka se potrudim, naredim kar hoče, naredim z občutkom. Poberem denar in grem. Kurbe so pa nekaj drugega. Ne? Kurbe pa eno rečejo, pa drugo naredijo, tretje si miseljo. Vlečejo pa tako, no, malo brez občutka, pa brez tehnike, pa nimajo nobene mere, nobene morale. Ne? To so pa te navadne kurbe. Zaključek je potekal v Kulturnem domu Medvode z uprizoritvijo Šekspirjevega viharja v izvedbi medvoškega Kut Fofiteja. Gledališke predstave za letošnje Linhartovo srečanje v srednje Slovenije je na osnovi strokovnih ogledov izmed 28 predstav na območnih srečanjih izbral gledališki igralec Gašper Jarni. Glede na to, da sem po izobrazbi igralec, bom rekel, da sem prvenstveno gledal na to, na igralsko bravoroznost predstav, seveda tudi na paketa, ne, da je predstava narejena, da ima rep in glavo,
Tako da verjetno sem dal malo več poudarka na to, ne, na neko igralsko uglašenost tako ansambla kot posamičnih igralskih kreacij. Mislim, da je to bilo meni bolj zanimivo. No. Mogoče nisem tako le posegal po konceptih. Glede na to, da sem jih izbral, bi lahko za vsako posebej in za vse skupaj rekel, da so na zelo dovršenem nivoju dodelane obrtniško narejene predstave, tudi vizionarske, tudi drzne, a ne? Recimo, če samo menim predstavo Navajeni na šok, se pravi politično aktualne, tako da dober izbor je bil. Najuspešnejša predstava tega regijskega srečanja je bila predstava Šekspirjevega viharja medvoškega Kut Fofiteja, ki jo je režiral Brane Kraljevič. Prejela je kar 3 od skupaj 6 enakovrednih priznanj za igralske presežke Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. Nagrada za 3 igralce je tak v preseku kar veliko število in glede na to, da smo posvečali veliko pozornosti ravno igri, delu na igri, spopadali smo se z vsemi težavami, ki jih prinaša Šekspirov tekst, vers, ritmizirana oblika in vse, kar sodi zraven. Moram reči, da je bilo res naporno, da je bil študij zahteven in je seveda to, da so kar 3 dobili nagrado, veliko priznanje in smo ga res zelo veseli. Pri izbiri predstav je imel režiser srečno roko. Lansko leto je Kut Fofite za dramo Vaje za tesnobo na državnem nivoju prejel kar 2 matička, najvišje priznanje na področju ljubiteljskega gledališča. Po Vajah za tesnobo, ki so bile en tak krut tekst o današnji realnosti, in po vsem tem smo nekako želeli spregovoriti sicer tudi o današnjem času, ki ga okarakterizira pač od politike, boja za oblast in vsega, kar sodi zraven. Iste stvari, kot se pravzaprav, oziroma podobne, o katerih se govori tudi Vaja za tesnobo, o teh istih stvarih smo hoteli pač spregovoriti na drug način in se nam je zdel nekako Šekspir in besedilo Vihar, pravi izziv, da bi se spopadali z jezikom, ki je bil v prejšnjem besedilu spuščen na zemljo, vsakdanje šlo je celo za slenk in tako naprej. Ne. Tle gre pa za povzdignen jezik, gre za like, ki so skriti pod to opno jezikovne forme in tako naprej. In to je bil seveda nov izziv in to je tisto, kar nas je prepričalo v to, da smo šli v ta študij. Za igralski presežek je prijela priznanje Katja Kutnjak. V Viharju je igrala Kalibana iz nekaženega čarovničinega sina, kjer je govorila z grlenim glasom, jasno in glasno, in tako na izviren način predstavila pol človeški, pol fantazijski lik. Bila je ena posebna vloga, do zdaj moram reči, da sem že marsikakšno vlogo igrala, ampak ta je bila pa taka v bistvu nečloveška in mi je bila izziv, tako da sicer sem prej prejela par opask, da lahko dobim nagrado, ampak se tudi slučajno nisem mislila, da bi bila lahko tako posebna. No? Sej dejansko že sama vloga kot napol pošast, napol človek je nekaj posebenega. In mi je všeč, no, da sem prepričala gledalce, da z glasom, z igro, da je bilo nekaj posebenega. No. Poprosim ugriznega gospodari in to da smrti! Kot sem vam že prej povedal, sem podložen tiranu, ki me je zvijačo ogolil fal za tale otok. Če bi se vaše veličanstvo zadomaščevalo, kar vem, da si upam, je tako si da ne upa! Da jaz upam! Ne, povej. Boš ti gospodar celega otoka in jaz ti bom večno služil. Kova pa to naredila? A ne lahko peleš k njemu? A seveda, moj gospodar. Dobil ga boš, ko spi in mu boš lahko zabil žebol v glavo. Razas! Tega ne moraš! Niko! A, kakšen tepec je tole. Bedno skrop v calo. Lepo vas prosim, moj gospodar. Vzemimo flašo, da bo bil za moše morje. Jure Galičič in Andraž Hafner sta dobila priznanje za igralski presežek v Viharju kot usklajen par, kjer sta igrala pijanska tovariša, 2 burkeža Vinka in Štefana. Igrati vinjenost je delikatno. Odlikovala sta se z usklajenostjo in tovariško soigro. Poleg tega je vsak od njiju igral še vlogo plemiča in tako uspešno, da je bila dvojnost vlog komaj da opazna.
Vlogi sta bili zelo zanimivi, predvsem zaradi tega, ker sta bile popolnoma različni. Na eni strani gre za nekega visoga plemiča, na drugi strani pa gre za enega popolnoma primitivnega pijanca, ampak skupno ima pa je to, da badakujeta zaroto za prevzem oblasti. Večji ziv sigurno ta vloga pijančka Vinkota, tako kot je že Andraš rekel, držati moš to pijanost skos v vseh prizorih, ker če ti uide vse kakšen delček prizora, da se vidi, da glumiš pa domač povedan, potem ljudje to takoj pogruntajo in ni dober. Tako da definitivno je bil to večji izziv in očitno se je dobro iztekel. Še enkrat prekinaš pošast, bom naredil polenovko iz tebe. Ja sem pa naredil? Se nisem nad naredil. Jaz grem stran. Ali sem rekel, da laže? Ti lažeš. Jaz da lažem. Dobro. Če pa nače, pa sam bovej. Pa kaj si ti nona, kaj? Ne, jaz nisem naredil. Vesna. To je kriva ta frasa popinina. Vesna. Ne, ide vrag v zadnje, njega pa hodi. Priznanje sta prejela še Max Lesar iz spremljevalne predstave A je kdo doma iz ribniškega dramšpila in Lili Bačar Kermauner za njeno 30-letno delovanje v Šentjakobskem gledališču. Priznanje za posebne dosežke je prejel ansambel Srečna mladina za novo dimenzijo podajanja čustev s pesmijo v predstavi Navajeni na šok Šoder teatra. Radožive komedije Đorđa Fejdoja vedno znova tudi po 100 letih od njihovega nastanka še vedno postavljajo po vseh največjih gledaliških odrih sveta. In v mesecu maju so eno izmed njih komedijo Pokojna gospejna mama pod režisersko taktirko Petra Militarova postavili tudi na Pirneškem odru. Tudi ta bulvarska komedija dokazuje, da so Fejdojeve domislice komični zapleti, ki so na meji absurda. Preproste situacije, v katerih se glavni akterji vedno bolj zapletajo, hitre menjave, dogajanja, karakterizacija likov oziroma skorajda kubistična komediografska ikonografija, domislice za vse večne čase. Izbira prav komedije Đorđa Fejdoja je, kot pravi režiser Peter Militarov, nekakšno logično nadaljevanje predhodnega raziskovanja nemške komedije, varieteja z uspešno postavitvijo satirične komedije Selitev in raziskovanja slovenske dramatike oziroma komedije med obema vojnoma v lanskoletni gledališki sezoni. Letos so raziskovanje nadaljevali s postavitvijo enodejanke Antona Pavloviča Čehova Snubaček in bulvarske komedije Đorđa Fejdoja, Pokojna gospejina mama. Te dva avtorja, bodi si Čehov ali pa Fejdo, pa oba dva nuta veliko, ne samo truda za igralca, ampak tudi spoznavanje bodi si interpretacije, bodi si pa igrane pauze. Ne? In rečemo, da sta to pač zlata primera dveh komedijantov, prejšnjega stoletja, ki še danes navdušujeta in občinstvo in pa še danes ta izziv, kako pravzaprav se jih lotiti, da, ker sta pač oba dva družbeno angažirana, še nekje uspeta pridobiti publiko, odnosno kaj povedati svojo sporočilnostjo. Ko je Đorđ Fejdo leta 1921. V umobolnici pri 58 letih umrl za posledicami sifilisa, je svojimi skorajda 60 komedijami veljal za najuspešnejšega komediografa po Molieru. Pri njem so navdih iskali nadrealisti, dramatiki absurda. Razlog, zakaj so se pirniški gledališčniki lotili prav komedije Pokojna gospejina mama, pa je... Ker že drugo leto nismo dobili nobenih sredstev,
zahteva samo 4 igralce, kostume in vse smo lahko nabrali iz fundusa. In tretje, ali pa najbolj bistveno, se mi je pa zdelo, da je ravno prav dolga, da jo lahko tej novi igralci zdržijo tako igralsko, psihično in pa fizično. Tokrat sta na pirniškem odru združeni dve sekcije igralcev, OTH ali Odr treh herojev in UTH. V ta interpretativni del pojma transformacije igralca poskušam mlade člane upeljati v ta del razmišljanja, kako preideti v vlogo na nek neposiljen, ilustrativen način, pač s tistim svojim egom, ki ga nosi v sebi, da ga lahko, bom rekel, zelo enostavno ponudi gledalcem za vtip okusa, bodi si komedijskega sporočila ali pa življenjskega. Vendar vsi štirje tvorijo eno popolnoma novo enovitost glede pogleda, kako pravzaprav igrati Fejdoja. Fejdoja je zelo težko igrati, ker je pač bulvar in ima zares popolnoma svoje zakonitosti. Jih je imel takrat ob nastanku in jih ima tudi danes. In zato je izziv za režijo, igralca, pa tudi za gledalca. Ja, majhno! Ja, bo šlo na majhno! Vzeti. Za vas! Za vas! Ja, ču! Ču! Ču usti! Za vas! Komedija Pokojna gospejna mama sodi v cikl 5 zakonskih fars, ki jih je avtor zbral pod skupnim naslovom Od poroke do ločitve. Napisal jih je med letoma 1908 in 1916. Takrat se je tudi sam dokončno ločil in preselil v hotel. Vse se dogaja v enem samem prostoru z eno samo sceno. Zanjo sta poskrbela Milan Hrast in Agata Pavlovec, ki sicer temelji tudi na odlični lučni tehniki Uroša Volka in kostumih, kot rečeno, več ali manj iz fundusa. Dogaja se v gospejni spalnici v eni sami noči, ko gospod Lucijan, rad se napravlja v stilu sončnega kralja, sredi noči pride domov z zabave, žena gospa Ivona pa je seveda užaljena zaradi njegovega ponočevanja. V ta njun dialog poseže občasno strežnica Anita Marija, povsem pa ga spremeni sel Jožef z novico, da je gospejna mama umrla. Ljubica moja, ja, ampak odkrito rečeno, da boste vedeli. Ivona. Čisto lahko bi počakali. Ivona moja. In prišli šele zjutraj naznali takšno novico. A če gospod misli, da mi je bilo užitek. Kaj šele meni? Kaj šele njej? Ja, Ivona, ljubica moja, ja, srček moj. Kasneje se itak izkaže, da je sel potrkal na napačna vrata. Kateri je tisti stavek, ki ste ga danes največkrat izrekli? Marija, pomagaj! A zdaj moral pa vse še enkrat povedati. Dio mio, kršen duš! Kaj se ves čas vrtiš tu krog? Sprav se že, kršen duš, to ne pomaga, nač pa tako naprej. Tu imate, gospod. Kaj pa je to? Morska sol. Ja, in kaj naj počnem z njo? Sej ste mi rekli, ne pa nesem sol. Ja, solitra pa nesrečna. Ne pa tole! A misliš, da bom gospod pripravil v solati? Kako ne jaz vem? Jaz nisem dohtar. Že v redu. Gospa odpira oči.
lahko se odmakneš, no, lahko se odmakneš. Za Fejdujeve komedije, tudi Pokojna gospojena mama ni izjema, so značilni komični zapleti, ki so na meji absurda, preproste situacije, v katerih se glavni akterji vedno bolj zapletajo, hitre menjave dogajanja, karakterizacija likov, nikakor pa ne zgolj situacijska komedija na prvo žogo. Poleg Bineta Knapiča v vlogi služabnika Jožefa z več kot polstoletno gledališko tradicijo na Pirniškem odru, še Metoda Šmigoc v vlogi gospodinje Anita Marije z 10-letno, prav tako prekaljen gostujoči igralec Marko Kudor v vlogi gospoda Lucijana in popolnoma na novo domačinka Leja Jakupin v vlogi gospe Ivone. Do zdaj sem sodelovala v kakšnih otroških za paravanom z lutkami, v bistvu eno, pa pri dveh sem naredila vskok. Decembra smo imeli snobačka, sem prvič stala, ampak je bila pač interna zadeva, tako da je bilo majčkan lažje, tako da to je pa tisto zaresno. Torej, bom vprašala, kakšen je komentar po prvih resnih odzivih strani publike? Ja, od publike smo dobili do zdaj zelo dobre odzive na to komedijo. Ta vloga vam je pisana na kožo? Ja, moraš si jo tako narediti, da ti rata. Ne? Sej, vaje so bile super, zabavali smo se in če človek z veseljem hod na vaje je tudi velik. Kako vam je tale vloga pisana na kožo? Čisto v redu, imam ta prave mere. Zdaj mi pa povejte še, kako vam je sploh tale francoska komedija pisana na kožo? Ja, fino, zabavali smo se. Komedije ali tragedije? Ne, komedije. Kako vam je blizu tale vloga? Ja, kar to blizu, samo zahtevna. Zahtevna zakaj? Zato, ker ste ves čas tukaj na odru? Ja, ja, tako, nimaš tudi minute, da se oddahneš, nimaš imaš včasih suha usta, plus tega je pa težko biti zaspan, če nisi zaspane. Poleg tega kar veliko teksta? Ja, jaz sem mislil, da bo problem, pa ni bil. Moram potrkati, glede teksta je bilo kar uredno, tako da. Komedija francoska, sedaj gre za raziskovanje francoske komedije, klasike. Kako blizu vam je ta način razmišljanja? Je v redu, samo ne vem, kako ga publika sprejme. Ne? Ampak, kar smo imeli včeraj premjero, smo pol dobili odzive, da je v redu. Ker ni to pač taka tipična, bom rekel, situacijska, ampak je pač moč poslušati. No? In ljudje tudi zelo nimajo časa vmes se smejati, ker se skozi dogaja nekaj. Ne? In kako ste se v tele vlogi znašli, dobro? Ja, še kar v redu. Vam je tale francoska komedija pisana na kožo? Lih na kožo mi ni pisana, ampak sem pa užival v tej komediji. Igralska zasedba je torej zgolj štiričlanska, sama komedija pa dovolj kratka, da lahko igralci zdržijo tempo, ki ga narekuje Fejdu. Kakšen je komentar današnje izvedbe? Ja, moram reči, da sem kar zelo zadovoljen. Mislim, da sem prav naredil, ko sem pač vzel Fejdoja in kot študijo prav za vse štiri igralce. Kajti res Fejdoja igrati je težko. Leja je prvič na odru taki vlogi in moram reči, da se je študij z njo splačal v tej obliki, da je prišla do tega, da začuti prostor in interpretacijo. Skratka, vesel sem vseh štirih. Peter Militaro je bil sicer tudi eden izmed selektorjev letošnjih Linhartovih srečanj za Gorenjsko regijo. Kar se pa Petra tiče, je pa zelo v redu, ne? Zelo veliko ti date na oči, sam je pa tudi zelo naporen včasih. Ker je tudi pred premjero še so včasih marsikakšen stavek ali pa situacija spremeni, tako da se moraš kar znajdati. No. Včasih ga pač tudi mi ne poslušamo čist dobro, včasih ne zastopimo njegove zamisli, ampak pri Petru pač vedno pretehta to, da je velik entuzijast. Peter kot režiser? Že 10 let super. Že nekaj časa ugotavljamo, da v naši občini živi precej ljudi, ki dobro sučajo pisalo. Konec meseca je bila v Medvoški knjižnici predstavitev knjižnega prvenca Irene Cigale z naslovom Jaz Borut. Knjiga je v celoti posvečena težko pričakovanemu prvemu vnuku Borutu. Knjiga je napisana z otroškimi očmi, ki opisujejo,
najrosnejša leta malčka Boruta in njegovo zvedavo odkrivanje sveta in narave. Knjiga nosi v sebi tudi globje sporočilo, da je lepo zapustiti vnuku za seboj ljubezen do tega malega bitja, pa naj bo to v obliki knjige ali v kakšni drugi sporočilni obliki. Tako očaran nad soncem razmišljam, kje neki je njegov domek. Tuhtam in tuhtam, modrujem z atjem in mami, a mi ne znata razložiti. O nekem nebu govorita. Ne bo ni videti ravno pravo zavetje in toplo gnezdo. Gledam na okolje široko odprtimi očmi. Iščem in iščem. Postanem že nestrpen, začnem tekati med vrtnim pohištvom. In glej, tam med udobnimi sedeži me pelje pogled po prijazni svetlobi do še prijaznejšega kotička. Tu bi bilo lahko sonce doma, sem navdušen. Globoko se zamislim in pridem do dokončnega odkritja. Sončev dom ne more biti nikjer drugi kot tu. Tako prijeten kraj lahko poišče vsakdo, ki vse vidi. Sonce. Že cel dan je na nebu in raziskuje. Od tlej želim k Zbiljskemu jezeru vsak dan. Gledat lepo jezero, drevesa ob njem, mogočne labode, sončni odsev na jezeru. Pomembno je, da zdaj vem, kje je sončev dom. Vem, da je tam najlepše. Še velikokrat bom prišel. Srečen sem, da ima sonce tako prijazno zavetje. To je odlomek iz knjige Jaz Borut, avtorica knjige Irena Cigaleje Medvočanka, sicer pa je še do nedavnega prebivala v Idriji, odkoder izvirajo tudi njene korenine. Poklicna pot jo je vodila po poti lepe slovenske besede, saj je upokojena učiteljica slovenskega jezika ter knjižničarka. Še danes je članica literarnega društva Ris iz Idrije. Pri predstavitvi njene knjige sta jo publiki predstavili sočlanici omenjenega literarnega društva, novinarka in pisateljica Milena Miklavčič ter pesnica Andrejka Jereb. Predstavili sta jo kot pozitivno toplo osebo, ki je vsakodnevno žarela pri delu z otroki in poklicnimi kolegi v tamkajšnji osnovni šoli. Rekla bi, da se je porodila že pred njegovim rojstvom. Predvsem zato, ker sem si toliko želela, da bi hčerka dočakala otroka. Sprva je imela nekaj težav, pa sem pa uporabila vse znanje, kar sem ga imela, naj si bo o zdravilnih rastlinah, o rejkiju pa take stvari, in nestrpno čakala, kdaj, kako se bo razvijalo naprej. Vnuk Borut pa je tudi njo znova popeljal na novo odkrit otroški svet. Knjiga je opisana v prvi osebi ednine z namenom, da bi lahko vstopila v svet, ko je bil Boruč v maminem trebuščku. Knjiga je napisana kratko in jedrnato in je nastajala kar 3 leta. Sestavljena je s posameznih zgodbic in prigod. Pisanje je bilo na nek način zahtevno, ker je čakala na prigode, ki jih bo lahko ovekovečila v na novo nastajajoči knjigi. Nastala je z namenom, da ji v spominu ne bi ostali samo nepovezani utrinki Borutovih doživljajev, temveč tudi okoliščine, zaradi katerih je nek dogodek nastal. Katera prigoda pa je taka, ki opisuje vašega vnučka vsej njegovi lepoti oziroma vam je najbolj osebno pri srcu? Se pravim, to mi je bilo zelo osebno pri srcu, da otrok tako dojema naravo. Jaz sem se v bistvu, kukor bi se učila od njega. On je opazil vsako cvetko, vsako živalce in tako naprej in pa sva skupaj opazvala, že ki je bil še čist mečken, pa se je oglasila kukavica, pa sva skupaj prepevala in je rekel, lej babi tam, ne, pa kaj začel govoriti. Recimo pokazal na cvetko, kaj jaz sploh nisem videla. Danes pa je Borut že šolar in obiskuje 2. razred osnovne šole. Katera zgodbica iz knjige pa ti je bila najbolj všeč? Zajčka. Ja. O čem pa govori? O Klimnu, ja. Ko so tam, ko v sobici sta 2 zajčka. Zvečer se nisem opiral v spanju, komaj sem čakal, da me položijo v posteljo. K zajčkoma, sem rekel. Spet so se spogledali. Seveda gre k zajčkoma, te že čakata, me je vzpodbujala babica, mislila pa si je najbrž. Naj si odpočije, da bo imel dovolj energije za naslednji dan. Mami me je pokrila, mi dala poljubček in mojo tlatla stekleličko z mlekom. Na hitro se mi vrnil lahko noč in komaj čakal, da je zaprla vrata.
Takoj sem začutil zajčka, na vsaki strani moje glave je bil eden. Pri izidu knjige je sodelovala cela družina. Kot pravi sama, v zahvali na koncu knjige najprej hčerka Mojca in zet Igor, ki sta ji podarila tako želenega vnuka. Sin Matej Cigale je knjigo tehnično pregledal, nečak Gregor Koželj jo je poleg Boretovih risbiče dodatno ilustriral, nečakinja Alenka Koželj pa lekturirala. Knjiga nosi med vrsticami sporočilo, da se je vredno potruditi in zapustiti svojim vnukom tudi del sebe, svoje ljubezni, ki jih bo vedno spremljala, ko bodo vzeli v roko knjigo, napisano njim v spomin. Kaj pa sporočilnost za vse bravce, bravke, tudi babice o prebiranju te knjige? Da lahko otroku nekaj za zmerje zapustijo. Pa ne bo karkoli. Če želijo pisati, je to odlična stvar, če pesmi pišejo, če prozo pišejo, ali pa ne, če nekaj tako počnejo, kar je otrokom všeč in jim lahko ohranijo za spomin. V pripravi pa je že nova knjiga prigod in dogodivščin o drugem vnuku Aljažu, ki si prav nič ne želi zaostajati za svojim bratcem. Še ostajamo v knjižnici Medvode, ki v teh dneh praznuje 20 let bivanja v zgradbi na Sotočju. Sredi maja pa se je že zaključila bralna sezona knjižnih večerov na Sotočju. Osrednji gost je bil domačin, poznavalec svetja ter arborist v arboretumu Volčji potok Matjaž Mastnak. Pred kratkim je pri založbi Miš izšla njegova knjiga Cvetoča pomlad. Pogovor pa je tekel o pomladnih rastlinah in rastlinskem bogatstvu na Slovenskem, ki se ga žal premalo zavedamo. Hkrati pa se je Matjaž Mastnjak izkazal kot poznavalec ljudskih rekov, zgodovinskih dogodkov, mitologije, zdravilstva in verzov na to temo. Tudi fotografije spomladanskih cvetic so njegove. Podučili smo se skupaj z Natašo Kunavar. Vrstni red je znan. Zvončki, kronice, žafrani, kalužnice, jetrnik, prelepa spomladanska mavrica, v kateri si sledijo bela, vijoličasta, rumena in modra. Včasih ima vsak teden svojo barvo. To je odlomek iz knjige Cvetoča pomlad avtorja Matjaža Mastnaka. Je domačin, že vrsto let živi in deluje v Preski. Tudi poklicno se ukvarja s cvetjem. Napisal je knjigo o vrtnicah in prevedel nekaj poljudno strokovnih knjig. Širši javnosti pa je poznan tudi po televizijskih oddajah Sprehodi v naravo in Ali me poznaš v produkciji TV Slovenija. Ja, jaz sem po svoji izobrazbi gozdarski inženir z eno napako, da nikoli ni delal v gozdarstvu ta inženir. Ne? In sem pač po zaključenem študiju po spletu na ključi pristal v arboretumu v Volčjem potoku, se tam strokovno preusmeril v okrasno drevnino in seveda zraven je prišlo tudi cvetje. Tisto, ki je del naravnega gozda, sem seveda spoznal že med študijem, vse ostalo, kar se pa tiče okrasnih rastlin, je prišlo pa z leti dela. Samo nastajanje knjige je pravzaprav v dveh delih. Ne? Tisto osnovni nabor informacij in člankov je tam od ne vem, že nekaj, torej 8 let nastajal. Ne? Potem je bilo potrebno vse to preddelati, torej na novo organizirati, tudi slog poenotiti v takem, rekel, taki seriji let se tudi človek malo spomni kot pisec in je recimo samo to uredniško, torej urejanje lastnega teksta in dopolnjevanje trajalo 3 mesece. Kot napoveduje že sam naslov Cvetoča pomlad, je v knjigi na poljuden način opisanih 50 samoniklih cvetlic, ki nas razveseljujejo med koncem zime in kresom. Opis posamezne rastline ni suhoparen, pravzaprav gre za rastlinski esej. Poleg botaničnega opisa rastline so zraven vpeti še ljudski reki, zgodovinski dogodki, mitologija, zdravilstvo in kakšen vers. Knjižica se v celoti odlikuje s kulturno-civilizacijskim sporočilom, ki jo nosi v sebi rastlinski svet. Za prispodobo je uporabil anekdote iz grške mitologije. Za priokus interdisciplinarnega pisanja pa iz knjige Cvetoča pomlad sledi opis dehteče vijolice. Vijolice so pojem. Ime so dale vijoličasti barvi, barvi zmirnosti, vdanosti in poslušnosti. Njihov vonj je pregovoren. Lepše kot dišijo vijolice, ne diši nič. Če je vonj vrtnice rotičen in zaradi vseh trnov, ter od strasti zaslepljenih slavcev tudi mesen, je vonj vijolic nebeški, nedolžen in prost zemeljskih strasti. Napoleonu so bile namreč nad vse pri srcu.
Imeti šopek vijolic na reverju je bila politična izjava. Podpiram Napoleona. A kakor hitro je Napoleonova zvezda zašla, so tudi vijolice čudežno izginile iz sukenj ter javnosti. Pa ne za dolgo. Takoj, ko se je na francoski stol zavihtel Ludvik XVIII, so se vrnile v velikem slogu. Lastoročno jih je podarjal damam in svojo velikodušnost podprl z besedami, da si vse lepe cvetice pač zaslužijo pomilostitev. Z vijolicami so služili dodatne krajcarje tudi na Goriškem in v Istri. Kmetice iz tržaškega zaledja so šopke vijolic prodajale v Trstu. Od cvetlic, ki so jih tam spravljali v promet slovenski okoličani, so spomladi znane še hijacint, poleti vrtnice in poljsko cvetje, ter jeseni danes malo znane tuberoze. Ko se je primorska železnica povezala s cesarsko prestolnico, so vijolice iz Goriške prodajali na Dunaju in celo v Rusiji. Izkoristili so pač svojo naravno prednost. Najtoplejše podnebje v avstrijskem delu monarhije. Avtor je v knjigi opozoril tudi na krhkost in občutljivost rastlinskega sveta. Raznolikost cvetlic na travniku najbolj uničujejo umetno gnojenje ter prezgodna košnja. Avtor je na branem večeru poudaril, da nam narava daje tla pod nogami, obenem narava ni stroj. Dogajanja v naravi so medsebojno povezana, do narave je potrebno imeti spoštovanje. Na splošno se premalo zavedamo, da je pisan in raznolik rastlinski svet, ki se je razbohotil med alpskim in dinarskim gorstvom v Sloveniji, naše naravno bogatstvo. Katera pomladna rastlina je pa še posebej ogrožena? Zdaj, da bi bile ogrožene so tiste rastline, ki so redke. Ne? Veliko krat je pa veliko bogatstvo tudi v takih cvetlicah, ki se jih katere posebnosti v širšem, recimo evropskem merilu, se niti ne zavedamo. Da nima pri telohih se na zelo mehnem območju Slovenije srečuje, mislim, da 7 vrst z zelo različnimi območji razširjenosti. Ne? In naša posebnost, posebnost tega južnega obronka Alp so tisti belocvetoči telohi, ki so že ob vzcvitanju rožnati. Ne? In rdeča barva je pri telohih že od nekdaj bila zaželjena in nedosegljiva. In recimo nemški žlehtnitelji so s pomočjo slovenskih telohov iz narave dobili lepe barve za gojene rastline. Kot posebnost je omenil navadni zvonček, ki je v deželah na severni strani Alp zelo redek. V Avstriji in Nemčiji dobro rastejo le veliki zvončki, ki jih bolje poznamo pod imenom kronice. Pred časom se mi je zdelo nerazumljivo, da Nizozemci med tulipani in narcisami Slovencem prodajajo čebulice zvončkov. Le kdo jih bo kupoval, če rastejo ob vsakem potoku? Morda pa elektronske generacije tega več ne vedo. Morda se jim je pretežavno prestopiti z mesta. Še najmanj verjetno se mi zdi, da bi poznale in se poslušno podrejale novemu redu. Kdo bi vedel? Morda gre le za preprost, čez komod ga ni. Da nam Nizozemci prodajajo na polju gojene zvončke, je ravno tako sprevrženo, kot da bi mi na Antarktiko izvažali ledene kocke. Matjaž Mastnak je obenem tudi avtor fotografij. Ko sem pisal scenarije za televizijo in kasneje pač prispevke za časopise, mi je zelo hitro postalo jasno, da brez slikovnega materiala, oziroma brez prizora, ki je v tisti trenutek na voljo v naravi in brez fotografije, ne moreš objaviti nič. Ne? Tako da je veliko člankov začelo nastajati šele takrat, ko sem prišel do fotografije, ker sicer je stvar neobjavljiva. Je pa seveda res, da če slikaš dolgo vrsto let, sem začel poklicno delati leta 90, se tudi teh slik časoma nekaj nabere, sicer vmes je spremljena tehnologija, ampak vse to, kar je na elektronskem mediju, je pravzaprav zelo hitro mogoče presejati in pogledati, katere fotografije so dovolj tehnično dobre, da so objavljive, predvsem pa katere fotografije nosijo tudi neko naravoslovno informacijo, ki jo tekst ne podaja. Glede na to, da je spomladi vreme zelo spreminjajoče in da rastlina cveti le tam okoli 2 tednov, se zna zgoditi, da je fotografijo določene rastline težko pridobiti. Morda mi je najbolj ostalo v spominu fotografiranje velikonočnice. Te sicer v tej knjigi še
ni, ampak stvar je v tem, da pomladne cvetlice so v cvetju, ko je običajno pomladni veter, ki se ves čas zaganja, ki je nekaj piha, tista stvar je pomnik vsa nežna in na vsak zonalni držljaj se odzove s tem, da sama zadrhti. In sem pač ležal tam v travi, verjetno ene pol ure in čakal na tiste zatišja, ko se je dalo pritisniti na sprožilec in slika ni nastala zmazana. Ne. Avtor pravi, da tako kot imamo na steni poročno sliko, nastanejo najlepše fotografije, ko je cvetlica v času polnega cvetenja. Knjigo je posvetil ženi Cvetki, Cvetki Sokolov, mladinski pisateljici, ki je bila prav tako gostja bralnih večerov konec lanskega leta. Avtentičnost, verodostojnost strokovnih nazivov in latinskih imen zagotavljajo navedeni strokovni viri na koncu knjige, odkudar je avtor črpal bogato znanje o rastlinstvu na Slovenskem. Botanična biblija za slovensko samoniklo cvetano je gotovo Mala flora Slovenije. To je povsem neberljivo čtivo, ne? Je pa sila pomembno zato, ker ga veš botanik lahko uporabi za določanje cvetlic v naravi, skratka vidiš neko reč in jo lahko priješ do njenega imena in priimka, do znanstvenega imena. In pa kar je tudi zelo pomembno, v Mali flori Slovenije so slovenska imena nekako taka, kot morajo biti. Ne? To je pač referenčni vir, na katerega se sklicujemo. Delo je prvo v nizu knjig o cvetanji in živani oziroma flori in fauni, ki se bodo ukvarjale skupinami rastlin in z različnimi vidiki narave. Po besedah avtorja je v zbirki predvidenih 8-10 knjig. Naslednja knjiga Cvetoče poletje je že napisana in avtor upa, da bo išla še pred poletjem. V minulem mesecu se je veliko prepevalo. Svoj prvi večji koncert je imel učiteljski zbor iz osnovne šole Preska, prvi koncert je imel tudi Smleški žarek. Večina medvoških pevskih zborov se je predstavila na območni reviji pevskih zborov v Sori, Levski pevski zbor pa se je v Kulturnem domu Medvode predstavil na letnem koncertu in tokrat predvsem o slednjem. V prvem delu koncerta so zapeli venček slovenskih ljudskih pesmi, v drugem delu pa tudi nekaj pesmi drugih narodov. Goste so povabili mešani pevski zbor Dolenjske Toplice. Na omenjenem koncertu se je pred nabito polno dvorano poslovil dolgoletni zborovodja Janez Čadež. Obenem pa se je publiki predstavil novi, na razpisu izbrani zborovodja Viktor Zadnik. Oj, temlinar, oj, temlinar, temlinar pod klancem, on ti mile, on ti mile, ti mile horjancem, dičlača. V prvem delu so zapeli slovenske ljudske, narodne ter lovske pesmi. V drugem delu so se predstavili z bolj spevnimi pesmimi tudi tujih narodov. Ostalo je pa pol na koncu pač te z instrumentalno spremljavo. Nekako do zdaj nismo v letne koncerte tega vključevali, ampak smo imeli za dodatek. Letos sem pa rekel, zakaj pa ne, zato ker je pač to en del repertoarja, ena različica recimo od drugih zborov. To imamo samo mi in zakaj ne bi to pokazali ljudem. Mogoče bo zdaj drugače, tako kot je sedaj, sigurno ne bo več. Ne. Zadnje dve leti je instrumentalna spremljava harmonike, tamburice, kitare in škaf basa ustvarila izjemno glasbeno vzdušje. V kombinaciji z dalmatinskim melosom je zbor pri poslušalcih vedno požel bučen aplavz. Recite joj dobre smjene, stane su sve.
Lovski pevski zbor je bil ustanovljen spomladi leta 1956 v Preski. Zbor je prekrižaril vso Slovenijo in se odpravil tudi na gostovanje v tujino. Janez Čadež je prevzel vodenje januarja leta 1991 in svojim delovanjem v zboru pustil neizbrisan pečat. Nedvomno je njegov največji pečat v izredno močni volji, v vztrajnosti, po kvaliteti, po doseganju kvalitete, po sozvočjih in tudi v zadnjem času po inovativnosti se je predvsem za publiko, za nas je malo težje, vendar za publiko upeljal všečno inštrumentalno zasedbo kot dopolnitev vokalnemu petju. Važno je prav začeti in dobro končati. Zborovodja Janez Čadež bo vodil zbor še do konca pevske sezone, ki se bo končala sklepnim piknikom konec meseca junija. Ob čustvenem slovesu je prejel slovo logotip Lovskega pevskega zbora ter unikatni portret, ki ga je narisal član zbora Vojko Bizant. Svojo glasbeno pot bo nadaljeval v svoji domači občini Gorenja vas Poljane, kjer bo vodil komorno zasedbo. Nov zborovodja je upokojeni profesor glasbe Viktor Zadnik, ki prihaja iz Škofje Loke. Generalno bo usmeritev enaka. Poudarek je na lovski kulturi, na lovskem prepevanju, kajti vendarle smo lovski pevski zbor, celo eden prvih, če ne kar prvi v Sloveniji. Vsa leta dobro, odmevno nastopamo in želimo ohraniti ta status. Seveda za vsa druga področja, ki smo jo gojili že tudi zdaj, bomo pa prepustili predloge in vzpodbude novemu pevovodju, kajti konec koncev pevovodja oziroma zborovodja odgovarja za kakovost zbora. Nadaljujemo s kombinacijo vsega doslej obravnavanega. Dobra igra, glasba in tudi scenarij je potreben za dober film. Člani Kulturno-umetniškega društva Jaram so v sodelovanju s Filmskim arhivom Republike Slovenije minuli mesec v Aljaževi rojstni hiši priredili večer kratkih filmov režiserja in scenarista Jožeta Pogačnika. Med poznavalci sedme umetnosti je Pogačnik znan predvsem po svojih mednarodno uveljavljenih celovečercih. Grajski biki, Kavarna storija in Naš človek. Nič manj niso priznani tudi njegovi kratki dokumentarni filmi, ki se ukvarjajo s socialnimi in političnimi problematikami. Pet režiserjev najljubših smo si v našem imenu Žiga Mrak tudi ogledali. Prvi na sporedu je bil film z naslovom Jutrišnje delo, ki govori o otroku, ki je moral po noči prodajati časopis, posledično pa se giblje v krogu ljudi iz dna družbe. Sledil je tudi film o legendarni ljubljanski cukrarni, kjer že od nekdaj živijo in umirajo prav tako ljudje, ki so se znašli na socialnem dnu. Socialne problematike smo nato prešli na športne filme, in sicer Zlati fantje, ki dokumentira znamenito svetovno prvenstvo v košarki, na katerem je jugoslovanska reprezentanca osvojila prvo mesto. Ogledali smo si tudi film I Follow the Sun, v katerem so prikazani prvi smučarski poleti v planici, na katerih je vreme povzročilo veliko število padcev. Jože Pogačnik je v svoji karieri posnel preko 63 dokumentarnih filmov, s katerimi je meril utrip mnogih mest, tovarn, delavcev in zapuščenih vasi. Je tudi prejemnik številnih nagrad in priznanj, med njimi najdemo tudi Zlatega medveda, znamenitega berlinskega filmskega festivala, ki ga je prejel za film Tri etude. Režiser je tudi vzor za mnoge, ki se ukvarjajo z dokumentarnim filmom. Kako ste se odločili, da snemate filme s to socialno-politično noto? Ja, to je težko vprašanje, tako kot če vprašaš pesnika, ne, kakšne pesmi bo napisal. Ne, jaz sem v tistem trenutku čutil potrebo, da se pač izrazim tako, kot sem se. Ne, mislim, da odločitev za film je pa bila seveda, da sem se pričel ukvarjati s filmom, se pa začela že v osnovni šoli, ne? Ko smo zbirali
slikce od filmskih igralcev, ki so bile v čokoladkah noter. Ne? Kakšen vpliv so imeli vaši filmi, tako na družbo kot na režiserske kroge? Ja, vpliv je težko govoriti, ker žal dokumentarni filmi so se zelo malo predvajali. Ne? Po zakonu bi se morali kot predfilm pred vsakim celovečernim. Zlasti v mestih so pa potem raj imeli 4 predstave, ne, in plačali minimalno kazen, kot da bi predvajali tudi dokumentarni film, kratkometražni film. Tako da je pravzaprav bilo moč videti te filme zgolj na festivalih, doma in tujini. Mislim, v nekem določenem obdobju, takrat sem bil predsednik društva slovenskih filmskih ustvarjalcev, smo uspeli z eno tako revijo dokumentarnih filmov iti po Sloveniji, ne, tako polamatersko, z lastnimi automobili in tako. In moram reči, da je bil odziv neverjeten. Ne. Nihče ni pričakoval, da bo v ljubljanskem kinu Komuna, ne, da bojo iskali tako zvano karto više. Ne. tako da je bilo razprodano. Imeli smo kratek uvod, ki je pripravljal pokojni dramaturg Marjan Brezovar. In mislim, da je pač kdor je enkrat videl tudi to zvrst filmov, ne, da se je, ne bom rekel navdušil, ampak da ga je na nek način zanimirila, zlasti pri teh socialnih temah se mi zdi, da je lahko tudi prizadela marsikoga. Seveda ne tistih, ki so za to odgovorni. Ne. Tisti so še naprej si zatisnili oči pred tem, ampak prizadeti se pa videli, da je vendar njihova beda, ne, nekaj bila pokazana in da so te njihovi redki vzponi in padci, ne, pač sestavni del našega življenja. Kako vi gledate na to snemanje filmov včasih in pač proizvodnja filmov danes? Ja, to je pač treba ločiti, ne, zdaj vsebina od forme. Ne. Včasih je veljalo, da je pač 10 minut dovolj, da se sežeta, od kako lahko izpove neka avtorska resnica, eno avtorsko sporočilo. Ne. In vedno se pa, saj kar se mene tiče, jaz sem prisegal na Aristotela, da mora imeti vsak film svojo dramaturgijo, da se pravi, ne, svoj zaplet, vrh in razplet. Ne. Eventualno še en zaviralni moment. Ne. Tako ne glede na dolžino, a je to kratek ali pa celovečeren film. Ne. Danes pa v glavnem na televiziji, ki je filmski jezik pokvarila, do te mere, da ne priznava več teh temeljnih pravil dramaturških. Ne. In so filmi apsolutno predolgi, te vrste filmi, mislim, ne, in nimajo neke svoje zgradbe, ne, ne, nimajo hišo v temelju, ampak je pač zbirka fotografij, ki večkrat je možno pač prekinti po 15 minutah ali pa čez eno uro, ne. Ne. Tako da, to je škoda, ne. Predvsem je pa teh filmov premalo, ne, ker mislim, dogodkov je dovolj, da bi lahko
to naše življenje, ne, to naše bivanje pokazali na filmu. To ostane, ne. Celo večer z igranimi zgodbami, ne, to je pač stvar nekega ali zabave, ali nekega dogodka, ki pač nima neke trajne vrednosti. Dokumentarni film je pa tisti, ki drži času zrcalo. Ne. Pred pravimi počitnicami bo sledila še ena kulturna oddaja. Predstavili vam bomo butično založbo Malinc in njihove metode učenja, pa tudi njihov projekt španske bralne značke. Predvsem pa bo posvečena tudi vsem oblikam ohranjanja kulturne dediščine, tradicije in znanj, ki se prenašajo iz roda v rod. Že v tem tednu v petek se nam namreč obeta možnost, da preživimo zanimivo, ustvarjalno in učeče se popoldne na medvoški tržnici znanja. Pridite po svoj kilogram znanja. 22. junija pa boste tokrat ob Zbiljskem jezeru lahko že 6. leto zapored prisluhnili najbolj znanim filmskim melodijam na večeru filmske glasbe. Za vas jih bodo izvajali Papirniški pihalni orkester Vevče, Godba med vode, učenci glasbene šole Litija Šmartno in pevka Andreja Sonc z bendom. Slišali boste lahko glasbo iz uspešnic, kot so Petelini zajtrk, Moje pesmi, moje sanje, Bin Hur, Boter in še in še. Za poskušino in za slovo pa z Oskarjem nagrajena pesem iz najnovejšega filma o Jamesu Bondu, Skyfall. Tudi to bo ena izmed skladb na večeru filmske glasbe. Je pa posnetek iz vaje. Thank you.